Košarkarska zveza Slovenije je v znamenju dobrodelnosti Športni zvezi gluhih Slovenije podarila žoge in športne pripomočke, ki so jim ostali z lanskega evropskega prvenstva. Športna zveza gluhih Slovenije jih je nato podarila dijakom Zavoda za gluhe in naglušne v Ljubljani. S tem želi mlade z okvaro sluha spodbuditi k igranju košarke. Ob tej priložnosti so priredili tudi prijateljsko tekmo med obema organizacijama. Njihov namen je očitno obrodil sadove, saj so dijaki Zavoda za gluhe in naglušne Ljubljana Športno zvezo gluhih Slovenije premagali z 42-35. Podbujamo rekreacijo, šport med vsemi mladimi, tako tudi med gluhimi košarkarji, gluhimi športniki in verjamemo in upamo, da jim bodo te športne rekviziti prav prišli. Super dogodek iz dveh zornih kotov. Pohvala vsem nekdanjim vrhunskim košarkarjem, ki so se v zavodu šolali in pravzaprav preko košarke prepoznali sebe in pa zavod. Obenem pa izrazito dobra priložnost za prihodnost vzgojiti nove dobre košarkarje. Tudi Slovenije, vabi tiste mlade košarkarje, ki veseli igranje in tudi so sposobni igrati za slovensko košarkarsko reprezentanco. Eden glavnih ciljev Nacionalne športne zveze organizacije gluhih je, da se reprezentanci gluhih košarkarjev pridruži čim več obetavnih mladih igralcev z okvaro sluha. Prihod novih generacij košarkarjev je za reprezentanco nujen, saj ji zagotavlja obstoj in nudi nove možnosti pri nizanju uspehov v prihodnosti. Slovenska košarkarska reprezentanca gluhih je v preteklosti osvojila že kar 7 medalj na večjih tekmovanjih. Med drugim so gluhi reprezentanti leta 1996 na Evropskem prvenstvu na Poljskem osvojili prvo medaljo v kolektivnem športu za samostojno Slovenijo. Naslov evropskih prvakov so osvojili 2-krat. Med ostale dosežke reprezentance sodijo tudi 3. mesto na svetovnem prvenstvu in srebrni medalji na olimpijskih igrah gluhih.